Generalštab in direktorat za obrambne zadeve, ministrstvo za obrambo skupaj izvajamo posvet o pogodbeni rezervni sestavi Slovenske vojske. Gre za 10-letnico tega dogodka, ko smo v letu 2002 pridobili prve pogodbenike. Zdaj po 10 letih poskušamo in bomo pregledali svoje delo in ga opredelili tudi, kako in zakaj rabiti pogodbeno rezervno sestavo v prihodnje. Gre predvsem za to, da vemo že zdaj, pogodbena rezerva nam je potrebna, je učinkovita, je dokazala svoj obstoj in seveda ni nobenega razloga, da bi se jo odrekali. Moramo samo pa ugotoviti, kje jo potrebujemo, v katerih segmentih, tako da bo enakovredno skupaj s stalno sestavo Slovenske vojske prispevala k obrambnemu segmentu Slovenije. Naloga se nanaša na to, da bomo pogodbeno rezervo dopolnili tudi na način, da bomo lahko vzpostavili tudi v pogodbeni rezervi specialiste in da bomo skozi pogodbeno rezervo prišli tudi do struktur, ki jih bomo lahko uporabili kot počasniški in časniški kadri. Za pehotni pot, ne, bo ena četa, bo neko jedro imela iz stalne sestave, ne, ki bo zagotavljala, da se bo vzpostavljanje tudi tega pogodbenega dela, pa prenos znanja mogoče izvajal na nek mogoče boljši način. Ne, to smo mi. Skozi pogodbeno rezervo Slovenska vojska uresničuje eno od svojih temeljnih zakonskih nalog, in to je usposabljanje državljanov za obrambo države. Seveda je pogodbena rezerva pomembna tudi zaradi povezave med civilnim okoljem in vojaško organizacijo, med prenosom teh znanj iz ene v drugo strukturo in ne nazadnje, po moje, tudi v ustvarjanju javne podobe Slovenske vojske. Sprav, popolnjevanje ključnih dolžnosti in zmogljivosti, naprimer zdravniki, drugo medicinsko osebje, tistega, kar mi v Slovenski vojski ne moramo zagotavljati. Potem dopolnjevanje zmogljivosti STAS ob raznih konicah aktivnosti, ki jo imamo, recimo 670. logistični bataljon, vem, da je to v veliki meri izvajal ob rotacijah. Poklicali so noter svoje šoferje rezerviste in ob rotacijah so pomagali voziti kontingentov. In pa, kar se tiče, se pravi, udeležbe na operacijah kriznega odzivanja, to smo pa že slišali, dejansko predvsem gre za KFOR in pa seveda zdravstveno osebje za ISA. Vloga prostovoljne pogodbene rezerve v Slovenski vojski je dolgoročno lahko perspektiva za oblikovanje neke strateške rezerve, ki jo naša država v vsakem primeru potrebuje. Prav tako se ta vloga lahko odraža na različnih področjih, bodi si kot popolnjevanje obstoječih enot stalne sestave, kot tudi dopolnjevanje na nekaterih drugih področjih, kot je zaščita in reševanje in podobno. Pomen prostovoljne pogodbene rezerve je večplasten. Na eni strani to pomeni popolnjevanje stalne sestave, na drugi strani gre tudi za krepitev identitete in pa seveda narodove istovetnosti v širši civilni družbi, lokalnih skupnostih in širšem okolju. Tako da ocenjujem tudi z perspektive častnika, ki upravlja to formacijsko dolžnost že vrsto let, da bi morala Slovenska vojska v veliki večji meri izkoriščati znanja, sposobnosti, izkušnje, ki jih imamo sicer v civilnem življenju. Menim, da večina fantov, tudi deklet, ki so vključeni v ta sistem, lahko doda neko vrednost tej naši vojaški organizaciji. Pripravljeni smo to delati, ne nazadnje, v veliki meri tudi prostovoljno, ko se odrekamo prostemu času, dopustom, ki bi jih lahko sicer preživeli tudi na kakšen drugačen način. Samo vaja gorski udar nam je pa uspel dosežiti, pa tudi dokazati na nek način, da se da te rezerviste, te naše borce pripeljati na višji nivo, se pravi, da so ekvivalent profesionalni vojakov, mi smo tukaj združili bojevanje rodov. Pa... Lepo smo doživeli izjemno motiviranost pripadnikov PPRS za delo v tem rodu. Morate vedeti, da je naš ključni kader, ki se nahaja v enoti zdravniki, višji medicinski kader, bolničari, tehniki in profil, ki zaradi katere tudi ta enota obstaja. Brez PPRS naša enota ne obstaja. Peti pa šesti oddelek sta PPRS,
s poveljnikom oddelka sta izvajala streljanje brez brez težav, mes smo jih pa 3-4 dni prej v vojašnici, da smo popravili in se tudi ni bilo razlik med PPRS in STAS. Povedati pa moram, da so vsi ti pripadniki PPRS oblečeni tako STAS. Vsi imajo puško 1-2000 in pa imajo bojevnika, tako da se jih postaviš v vrsto, ne veš, kdo je kaj. Vsekakor mi ocenjujemo, da glavni in poglavitni dosežek integracija samih PPRS v enote, skladno s formacijo, ki nam je bila opredeljena. Dosegamo tudi cilje sil, cilje poveljnika sil, različne cilje in operativne cikle načrtujemo z enotami, ki so popolnjene z PPRS.